Hvala lepa najprej vsem, kjer ste prišli. Vidim, da je udeležba kar velika. Tema današnje novinarske konference je ocena, naša ocena proračuna in pa seveda tudi komentar k napovedanemu nepremičninskemu davku. Ocena Slovenske demokratske stranke glede napovedanih proračunov je seveda negativna. Ocenjujemo, da gre za popolnoma nerealen proračun, da gre za nerazvojno naravnan proračun, da gre za neuravnotežen proračun in povrhu vsega, da gre še za, nekako bi lahko rekli, težave pri tem, kako je bil ta proračun v državni zbor sploh vložen. Bom obrazložila na kratko vsako izmed teh mojih trditev. Potrdim, da je proračun nerealen. Nerealen je tako na strani prihodkov, kot tudi na strani odhodkov. Prihodki so po naši oceni preveč optimistično naravnani, predvsem na recimo na postavki, kjer pričakujemo veliko davka od dobičkov podjetij, pa vendar le vemo, da je za nadaljevanje napovedan padec gospodarske rasti. Menimo, da so tudi druge postavke, kot naprimer DDV, dohodnina, skratka vsi davčni prihodki so precej optimistično naravnani. Medtem ko na drugi strani, na strani prihodkov, pa kar nekaj zelo pomembnih postavk manjka. Recimo ena izmed njih je tista, ki se nanaša na sodbo sodišča v zvezi z izplačilom zadnjega dela iz naslova nesorazmerja plač, 170 milijonov evrov tukaj manjka. Če opredelim, kaj pomeni oziroma kaj menim pod besedo nerazvojno naravnan, mislim, da je nerazvojno naravnan, poleg tega tudi asocialen in rezultat nekega kreativnega računovodstva. Namen je pravzaprav, da se zadovolji javnost, tako tuja javnost, kot tudi domača javnost. Tuja javnost predvsem s tem, da naj bi jo prepričali, da smo dosegli takšen primankljaj, kot so ga od nas pričakovali. Domača javnost pa s tem, da premijerka trdi, da smo z neposeganjem v stran odhodkov ohranili socialno državo. Jaz menim, da temu ni tako, da je zaradi tega proračuna dolgoročno naša socialna država še bolj ogrožena. Iz tega proračuna seveda tudi ne izhaja, oziroma izhaja, da vlada nima nikakršne ekonomske politike, da nima točno določenih prioritet, kam bo sploh peljala Slovenijo v naslednjih letih. Skratka, da gre za nek slabo narejen protikrizni proračun, absolutno pa ne za razvojno naravnan proračun, kakršnega smo vsi pričakovali. Seveda to, kar se dogaja na strani prihodkov z vsem tem povečevanjem davkov, bo zelo negativno vplivalo na gospodarstvo. Namesto, da bi gospodarstvo, od katerega pričakujemo nova delovna mesta, razbremenili, ga še dodatno obremenjujemo, ne samo z davkom od dohodkov pravnih oseb, kjer smo pač ustavili padanje stopnje od dohodkov pravnih oseb, to je pravzaprav še ena izmed manjših stvari. Nepremičninski davek, ki se nam obeta, bo hudo posegal na to področje, bo imel velike vplive in posledice na gospodarstvo. Stroški se bodo bistveno povečali in zato bo seveda konkurenčnost gospodarstva še padla. Še tisti, ki so danes na robu, jim bo marsikomu od njih to pomenilo kapljo čez rob. Kot sem že prej rekla, je to tudi pritisk na socialno državo, ohranjanje socialnega miru s tem, ko vlada ni posegla v javni sektor, v plače javnih uslužbencev in ostale odhodke, recimo javna naročila ali pa ostali odhodki, ki se tudi nanašajo na javni sektor, seveda ne pomeni ohranjanje socialne države. Ravno nasprotno, to bomo nekoč rekla, vsi skupaj, vsi prebivalci, državljani in državljanke Slovenije, posebej pa tisti, ki so že danes najbolj socialno ogroženi, tudi najbolj plačali.
Naj spomnim ob tem še, da smo oziroma je vlada v programu stabilnosti, ki smo ga poslali v Bruselj, obljubila, da bomo nadaljevali s strukturnimi reformami. Bile so začete v času Janševe vlade, pokojninska reforma, delovnopravna reforma. Spomnite se seveda tudi vseh ostalih pomembnih zakonov, ki se nanašajo na banke, na upravljanje državnega premoženja. Tega pravzaprav ni čutiti pri tej vladi, da bi nadaljevala te korake, ki so bili nujno potrebni in zaradi katerih nam je tujina v ob koncu prejšnjega leta, v začetku tega leta začela zaupati na način, da so se nam začeli zniževati pribitki na naše obveznice. Danes je situacija popolnoma drugačna. Vlada, če milo rečem, ni tako entuzijastična pri nadaljevanju reform in procesi so se seveda zaustavili. Obljuba je bila, ne, in zato pravim, da je neuravnotežen, da bomo eno tretjino svojega napora, kako uravnotežiti naš proračun, naredili na strani prihodkov in dve tretjini na strani odhodkov. Če danes pogledate proračun, praktično vse, celota je bila narejena samo na strani prihodkov. Naj omenim ne nazadnje, pa se mi ne zdi tako nepomembno, še čisto tehnično vprašanje, kako je bil proračun vložen v državni zbor. Zakon o javnih financah zelo jasno določa, da je treba skupaj z proračunom v državni zbor poslati tudi vse pripadajoče dokumente, od proračunskega memoranduma in tako naprej, hkrati pa seveda tudi vse zakone, ki imajo finančne posledice, ki se odražajo v proračunu. Pa če pustimo ob strani tiste manjše postavke, seveda je najbolj problematičen zakon o davku na nepremičnine. Ocena, finančna ocena tega zakona je 200 milijonov in nekaj. To je ena izmed najpomembnejših postavk, zaradi katere proračun stoji ali pade. In seveda danes še ne vemo, oziroma zdaj že vemo, ker imamo gradivo pred sabo v državnem zboru, kakšen zakon je, ne vemo pa, če bo ta zakon takšen, kot je tudi resnično obstal. Pa ne zaradi nas, ne zaradi Slovenske demokratske stranke, ki seveda imamo bistvene pripombe na ta zakon, pač pa zaradi tega, ker poslušamo, da niti koalicija med sabo ni usklajena, kaj pravzaprav naj naredijo s tem zakonom. Tako, zdaj tukaj bi jaz nekako končala za tem proračunskim delom. Jaz upam, da ste dobili predstavo, da takšnega proračuna, pač nerealnega, neuravnotežega, nepravilno uloženega, nerazvojno naravnanega v Slovenski demokratski stranki ne bomo mogli podpreti. Če preidem sedaj na drugi del, to se pravi na nepremičninski davek oziroma na zakon o davku na nepremičnine, imamo seveda težave tudi z podporo temu davku. Z njim se seveda ne strinjamo, ne zato, ker bi bili a priori proti obdavčitvi nepremičnin. Vemo, da morajo biti tudi nepremičnine obdavčene, da tudi danes so obdavčene na različne načine in podpiramo idejo, da je treba ta davek nekako vse te davke združiti v enega, vendar seveda smo odločno proti temu, da se v tem postopku, ko se več davkov združuje v enega, večkratno obremeni in prebivalstvo in gospodarstvo. Namreč finančni učinki napovedanega davka so tako na papirju, ne, še enkrat višji, kot so učinki oziroma finančno breme, ki ga danes ljudje in podjetja plačujejo skozi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. To dvojno povečanje je seveda eno tako zlato povprečje, drugače bodo pa nekatere in jaz mislim, da tiste skupine, ki so najbolj ogrožene, to so socialno najbolj ogroženi, to so kmetje in to je gospodarstvo, ne, da bodo pač njihova bremena več kot dvakrat večja, posebej na nekaterih segmentih. Ta davek je absolutno naravnan
asocialno naravnanje proti podeželju, naravnanje proti tistim, ki imajo danes velike hiše, ki so jih, pa to vzemimo v narekovajih, ampak neko premoženje, ki so ga nekoč z svojimi rokami zaradi spleta okoliščin in zaradi zgodovinske pogojenosti, kot jo imamo v tej državi, pač gradili sami, danes pa njihova ekonomska moč ni takšna, da bi lahko to nepremičnino tudi dostojno vzdrževali. In eno izmed prvih načel, ki jih mora upoštevati tudi obdavčevanje ali pa davčni sistem, je načelo ekonomske pravičnosti. Obdavčevanje v skladu z ekonomsko močjo. Poleg tega, da je veliko načelno vprašanje, več načelnih vprašanj povezanih s tem, kdo bo plačal najvišjo ceno nepremičninskega davka, je nekaj zelo pomembnih, tudi, bom rekla, čisto tehničnih vprašanj. Kot na primer to, kdo zagotavlja, oziroma vsi vemo, da so davčne osnove, to se pravi ocenjene vrednosti nepremičnin, kot jih danes beleži GURS, zelo vprašljive. Ali so realne ali niso realne, to bo najbrž pokazala, bodo pokazali tudi neke izkušnje v nadaljevanju. Več primerov je, stalno se opozarja na to, da ocene vrednosti niso realne. Drugo zelo pomembno vprašanje je, nekaj izjem v tem zakonu je, pa vendarle v načelu bo država in njene institucije plačevale, bodo tudi plačevale ta davek. In to ne malo. Kakšen bo pravzaprav neto učinek in neto izplen tega davka, če bo država pravzaprav prelagala iz enega žepa v drug žep? Mi smo poskušali dobiti odgovore od vlade oziroma od posameznih ministrov, koliko ocenjujejo, da bo ta davek posegal tudi v njihove proračune. Od nobenega nismo dobili odgovora. Skratka, država niti sama ne ve, koliko tega davka bo plačala. Kot sem že omenila, nekaj je izjem v tem zakonu predvidenih, nas pa zanima predvsem po kakšnem ključu so se te izjeme oblikovali. Ali so bili to pač neki lobistični pritiski ali pa zadaj stoji neka stroka in neke temeljite analize, zakaj pravzaprav rešitve v tem zakonu so takšne, kot so. Mi teh analiz nismo videli. Nek sistemski zakon, ki bo tako zelo posegal v življenje ljudi, v življenje oziroma poslovanje podjetij, za sabo nima nobenih temeljitih analiz. Nima niti nobenih pametnih oziroma kredibilnih finančnih izračunov. Pravzaprav gre samo za neke ocene, koliko naj bi ta davek državi prinesel. Skratka, zaradi vseh teh razlogov menimo, da ta zakon pravzaprav sploh ni primeren, da smo ga dobili v državni zbor, čeprav se strinjam, da je pa zelo potreben. Vendar na način, na kakršnega se sprejema, pomeni za nas to neko novo obliko nacionalizacije. To ne pomeni obdavčevanje nepremičnin v skladu z nekimi načeli pravičnosti. To pomeni samo iskanje rešitev, kako zapolniti proračunsko luknjo v višini 200 milijonov. In še enkrat, da zaključim s tem, ta zakon je absolutno škodljiv za Slovenke, za Slovence, za slovensko gospodarstvo in jaz si seveda zelo želim, da preden bomo takšen zakon v naši državi tudi dobili, ki bi tako zelo sistemsko posegel na to področje, da bomo naredili še kakšen temeljit razmislek o tem, kakšen zakon sploh potrebujemo in kakšen je primer. Zaenkrat toliko uvodoma, zdaj pa izvolite, če ima kdo še kakšno vprašanje. Preden pridemo na vprašanje, bi še komentar posnetka. Še nekaj so pripravili sodelavci. Potrebno vedeti, da pri nepremičninskem zakonu mimo grede in davko na nepremičnine gre tudi zato, da tisti, ki so dobili v procesu denacionalizacije in privatizacije
je prav, da saj en delež tega v državi. Torej, ta zakon ima neko pravično noto in še bolj bi treba to pravično noto izpiti. Ja, izjava povsem v kontekstu, tudi sicer izjav dr. Lukšiča. Te jaz bi vas na mesto komentarja, to je pa tudi tisto, kar jaz osebno mislim, ampak je ustavno sodišče izredno lepo napisalo v eni izmed svojih sod, da je zakon o denacionalizaciji bil sprejet zato, da se popravijo krivice, ki so bile v povojnem obdobju storjene s poseganjem države v lastninske odnose v imenu revolucionarne preobrazbe takratne družbe in z uveljavljanjem socialističnih družbenih odnosov ter v imenu obračuna s takratnemu režimu sovražnimi osebami. Podržavljanje premoženja je potekalo z agrarno reformo, z nacionalizacijo, z zaplembami in drugimi načini podržavljanja. To se pravi, zakon o denacionalizaciji smo sprejeli ravno zato, da bi popravili krivice, ki so se nekoč nekomu zgodile. In dr. Lukšič predlaga, da vzpostavimo vsaj približno takšno stanje, kot je, čeprav razumem, nekoč bilo, zapravo, da naredimo nek nov korak k novi nacionalizaciji.